pri mostu Rača, cez Raču, ja? So že štimal lep parkirni plac, velik za avtomobile. Ne bo kar za nek 10-12 avtomobilov bo sigurno mesto. Vse dovozne poti so tudi lepo naštimljene. Tudi kolesarov je kar precej. Tudi nove klopi so že postavili. Mesto za ogenj. Tu še ni nasuto. Na tej strani so pa že zasuli. Tu mu pa zgleda za žar. Lepo nasip dvigalne. Tu se tudi malo klančka napravil. Naprej, ko je šel na levi strani, drevesa so zdaj lepo podspeljali. Malo v klanček, pa okul na desni strani gor. In pa spet nazaj dol, naprej na trasa. Super. Tukaj to plezalno stezo, vsi stezo. In to dol posekali, grmičevo. Lepa plezalna smer noter. Tukaj po klopi vse napravljamo.
in tudi v to stran. Rezalne stene so zelo ponapravljene klopi. Tudi tekačev je že kar precej, filozofika se že večeri. In tu pride da povem, to je prav fan visoko napravo na sit. Gozd že dobiva jesenske barve. Are
Ай, привет.